Tako. Danes bomo skupaj izdelali eno krasno košarico v obliki srčka, ki je primerna za ta čas valentinovega. Potrebujemo leseno bazo v obliki srčka, t-shirt prejo, fajn je, da je kvalitetna, pride srček lepši, in pa eno kvačko, 5 mm, bo najboljša. Jaz uporabljam Pro Circus od Dropsa, so zelo kvalitetne, fajn se ne lomijo in je fajn tudi, se lahko lepo zateguje. Pa začnimo. Začeli bomo z četrto luknjico na srčku. Ena, dva, tri, četrto. Vstavimo kvačko skozi. Vzamemo začetek t-shirt preje in jo povlečemo skozi bazo. Tako. Sedaj gremo z kvačko v naslednjo luknjico, jo zajamemo in potegnemo skozi ter skozi zanko. Na ta način naredimo polgosto pentljo. Gremo v naslednjo, polgosta pentlja, slednjo in naredimo polgosto pentljo. In to nadaljujemo z polgostimi pentljami skozi vse luknjice na bazi. Tako, zdaj imamo polgoste pentlje vse okoli, razen v to ta zadnjo še nisem šla. Jaz sem bazo potem še enkrat začela, namreč sem jo obrnila in sem začela na tej strani, kjer ni napisa, zato da bo napis potem v notranjosti košarice. Vkolikor želite, da je napis pod košarico, začnete tako, kot smo začeli, se pravi na tej strani potegnemo skozi. Jaz sem jo potem kasneje obrnila in sem potegnila prvo zanko na tej strani, kjer ni napisa. Tako. Zdaj pa v to zadnjo luknjico gremo skozi in zajamemo ne to t-shirt prejo, ampak zajamemo ta začetni del, ki je ostal. Ga zajamemo, potegnemo skozi in naredimo polgosto petljo takole in jo potegnemo tudi skozi. Tako. Malo zategnemo obe. Sedaj pa gremo skozi kvačko, z kvačko skozi prvo zanko spodaj. Jo potegnemo spodaj skozi, takole, in potem nazaj v sredino tele, zato da bo potem taka lepa zanka prišla. Tako, se pravi, gremo spodaj skozi leseno bazo, skozi sredino in jo potegnemo skozi. Evo, in na ta način imamo lep zakvačkan spodnji del baze. Tako, in gremo v, ponovno v en, dva, tri, v četrto, skozi sredino petlje, spodaj ven in sedaj zajamemo to, s katero, to nit, s katero delamo. Tole damo noter, takole, da jo zakvačkamo, potegnemo skozi in naredimo prvo gosto petljo. Gremo v naslednjo, naredimo drugo gosto petljo in še skozi sredino naslednje, tretjo gosto petljo.
Zdaj bomo pa naredili dve gosti petlji v eni. In sicer sredina, naredimo prvo. In naredimo še drugo. Tako. Imamo dve v eni. Sedaj pa ponovno. Tri, ena, tri, ena. Se pravi, gremo tri goste petlje po ena. Ena. Dva. Tri. In dve v naslednji. Ena. In še ena. Dve. Tako, ponovno tri. Po ena. Ena. Dve. Tri, po ena gosta petlja in v naslednji dve gosti petlji. Ena. Dve. Sedaj pa gremo. V naslednji naredimo eno in na tem špicu srčka naredimo tri. Gremo čez sredino, tukaj, čez sredino in naredimo prvo, ena, drugo, dve in še ta tretjo v isto luknjo, malo je težje, tri, tako. A zdaj pa ponovimo vajo, se pravi, gremo najprej ena. Se pravi, tri, ena gosta petlja, dve v naslednji. Ena. Se gre malo težje noter. Ena, dve. In spet tri goste petlje v eno, se pravi, ena, dva, tri po ena gosta petlja, naslednjo dve gosti petlje. En, dva, tri po ena, naslednjo dve. In to ponovimo vse do konca. In še v to ta zadnjo greta dve. Ena. Ena in malo. Ena in dve. Tako. Malo jo podvihamo v notranjost. Tako da bom se obrnila na vzgor. Tole. Evo. Tole.
Sedaj pa gremo z zanko skozi to ta prvo zanko. Gremo z kvačko spodaj, jo zajamemo, potegnemo skozi, gremo v V, v notranjost, jo damo okoli, zategnemo in potegnemo skozi. Tako. In naredimo prvo gosto petljo v drugi vrstici. Se pravi, imamo to prva vrstica, gremo v drugo vrstico v višino. Zdaj pa delamo tako. Delamo v V in tudi tukaj mora biti v V. Tukaj. V V. In sedaj delamo po eno gosto petljo v vsako gosto petljo. Se pravi, v vsako gremo v ta V spredaj in V zadaj. Pomembno je, da gre tukaj res v sredino noter. In naredimo vse okoli do sem. In imamo prvo oziroma drugo vrstico gostih petelj. Evo, tako. Malo jo povzdignemo navzgor, zato da bo košarica lepo navznoter obrnjena. Tako. In zaključimo drugo vrstico. Tako, da ponovno zanko potegnemo skozi prvi zgornji del prve zanke. Takole. Zajamemo. Potegnemo skozi. Gremo skozi v sredino. Skozi v sredino in tudi v notranjosti je pa zelo pomembno, da je vedno, se pravi, v tej sredini noter. Tukaj noter. Tudi tukaj je V. V, vedno je v sredino V-ja. Tako. Zanko damo okoli, da je lepo noter. Zategnemo in potegnemo nit skozi obe. In naredimo prvo gosto petljo v tretji vrstici. Ena, dva, gremo v tretjo vrstico. Zdaj delamo vse skozi enako, tako da imamo vse skupaj šest vrstic. Ena, dve in naredimo še štiri. Tako. Tako, mi smo zaključili še šesto vrstico. En, dva, tri, štiri, pet, šesto. Tako. Zdaj bomo pa še samo naredili en lep rob okoli. To bomo pa naredili tako, da bomo si pustili tukaj malenko daljšo zanko. Bomo šli kot ponavadi skozi prvo. Tako, jo potegnemo skozi. Evo.
Zdaj bomo pa šli čez to naslednjo v notranjost, tako čez sredino, evo, tako, navamo to lepo in zdaj čez še eno nazaj, nazaj noter, kar tukaj zgoraj. In zdaj delamo vse okoli, samo po zgornjem delu, pol goste petlje. Ampak res ne zategujemo, zato da je ne potegne srčka preveč na sredino, tako da kar tako malo pustimo na rahlo. Se pravi, gremo noter, potegnemo ven. In jo potegnemo skozi zanko in gremo čez naslednjo, noter, potegnemo tako, da je nekje na isti ravnini in jo potegnemo skozi. Da bo en tak lep rob. In to naredimo vse na okrog. Tako. Vse okrog. Evo, in smo, ko smo naredili cel krog, po gostih petelj, še naredimo samo ta zaključek. Odrežemo nit, jo potegnemo skozi, tako. Gremo čez spodaj, čez prvo zanko, tako, ne tukaj zgoraj, ampak čez te od pol gostih petelj, potegnemo skozi. In zdaj jo moramo še samo dati nazaj, da bo lepa tukaj nastala zanka. Tako da gremo iz notranje strani v sredino. Tako. V sredino te in jo potegnemo v notranjost. Evo jo. Noter še jo samo skrijemo v te zanke, tako da ne bo tako vidna zunaj. Noter jo samo potegnemo z kvačko. Takole, višek odrežemo, evo jo. In naš srček je končan, malo še ga raztegnemo, takole, tukaj v špička, tukaj v notranjost. Evo ga. Damo noter čokoladke. In imamo eno krasno darilce in v notranjosti presenečenje z napisom. Upam, da vam je bil posnetek všeč. In boste same tudi sprobale narediti kako tako košarico. Hvala!